Živijo, jaz sem. Kdo jaz? Kaj, če bi gospa povedala svoje ime? Te motim? Ne, ti ne. Kakšni so moški tam? Tak, kot pri nas? Ta država je grozna. Veselnico sploh noben ne šmirgla. Ja, a ta pa ni. Ampak res te pogrešam. A veš to? Zakaj sem jih klicala? A lahko prijema k tebi? Kdo pa? Kako naj vem? Država, zakaj pa ne dvigneš? Zakaj kliče stacionarca? Kaj pa preznujela? Razhod. Danes popoldne sem jaz zapustila tebe, če me spomin ne vara. Na telefonu ne šteje. Ja, a nisi nič vesela, da me vidiš? Vrte po tvoje kretan, tvoje te debeljeti me bo. Kaj je rekla? Svoji potrici. Se bo ti lahko lajko, punca moja. A veš, da mi tvoj misli pa tvoj. Vrni se domov. Tako dolgo že nisi videl svojega očeta. Očeta so ubili. Pred petimi leti. Vse je šlo, kura. Ni bil ona, ne. Se je tukaj ignorant. Volji še lastnega prijatelja, da spoznaš. To ni tvoj dom, tvoj dom je tam. Po zadnjih dveh letih sem izvedel več o Bosni, ko sem kdajkoli vedel v Britaniji. To je zate problem, da sem iz Bosne. Spremenim se, vrejim se. Mama, jaz nisem ta. Izmirila sem ti, verjamem. Se veš, da te imam rada. Jaz mi jo, što s tebe? In ti, verjamem, da si bog, če ti jaz tako rečem. Pa ti imaš koga? Končno.